predsedujoča, za besedo. Jaz bi rad v resnici v moji razpravi predvsem najprej malo umiril apokaliptičnost in kaotičnost jezika, ki smo jo v zadnje uri recimo da poslušali v tem državnem zboru. Stavki kot mi smo se borili proti virusu, vi pa se borite proti pridnim delovnim ljudem. Se opravičujem, kolegice poslanke in poslanci, ampak to niso korektni stavki. Res niso korektni stavki, sploh če želimo politično kulturo malo dvigniti na višji nivo. Jaz ne verjamem, da ste se vi borili proti delovnim ljudem in tudi mi se ne borimo proti delovnim ljudem in nehajmo s takimi zavajanji. To za začetek. Druga stvar, ki jo želim nasloviti, je stvar, o kateri je kolega Reberšek v svoji razpravi govoril, da mi samo višamo davke, po vsej Evropi nižajo davke in mi pa višamo davke. Ampak kar je bilo v državnem zboru zaenkrat sprejet, je bil samo nižji DDV na energente in nobenega dodatnega davka. Zato tudi tukaj prosim, da smo korektni in da ne pavšaliziramo in ne prejudiciramo, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. To bi bilo korektno. Tretja stvar, o kateri želim govoriti, je takisto stvar, ki jo je kolega Reberšek omenil v svoji razpravi. To je, da nižamo na postavki Ministrstva za infrastrukturo za 160 milijonov. Kot sem mu razložil že na odboru za finance in kot so predstavniki Ministrstva za infrastrukturo že razložili na odboru za infrastrukturo, okolje in prostor, teh 160 milijonov ni direktno nižanje denarja za infrastrukturne projekte, ampak gre v eni meri za denar, ki se bo porabil v prihodnjem letu in v drugi meri za odtegljaj evropskih sredstev. In vsi vemo, zakaj je do odtegljaja evropskih sredstev prišlo. Zdaj smo vsi v juniju, mislim, da je v juniju ta novica prišla ven, zaradi uspešne gospodarske rasti države, so bila zmanjšana evropska sredstva. In če hočete, je to tudi priznanje prejšnji vladi. Zato, da boste tudi zadovoljni, da smo korektni. Torej, 160 milijonov na infrastrukturi ne gre nikamor, ampak ostajajo, bodo vidni že v prihodnem proračunu. In še enkrat ponavljam, kolegu Reberšku, ki me verjetno posluša iz njegove pisarne, da je to mu bilo razloženo že dvakrat. In spet ni korektno, da se tretjič ponavlja stvar, za katero seveda ne drži, ampak samo zaradi nekih populističnih ali pa mobilizacijskih teženj, da se jo ponavlja. Še enkrat, to res ni korektno. Zdaj še kolegica Dimic, glede izobraževanja in ostalih stvari, o katerih je govorila, bodo drugi. Jaz bi samo korigiral njen podatek, da za digitalne bone ni bilo porabljenih 4 milijone, ampak cirka 20 milijonov evrov. 4 milijoni so bili samo v prvem tednu. Samo to, da ne izgine, da imamo prave podatke. Zdaj, še dve stvari se bom taknil. Ena stvar je, ki je kolegica Godec na dolgo in široko razpredala in to je o tem, kako pomembni so lokalni projekti za to državo, za to skupnost. Jaz se s tem neizmerno strinjam. Ampak zakaj? 90 poslank in poslancev nas je, 88 od nas ima svoje okraje. Zakaj vidimo med amandmaji v rebalansu proračuna samo amandmaje za infrastrukturne potrebe enega samega okraja? Enega samega okraja. Ne bom odgovoril na to vprašanje, ker mislim, da je kolega Rezar v svoji razpravi že odgovoril na to vprašanje. Vsi imamo svoje okraje. Vsi. In oprostite, ampak z vidika egalitarnosti ne bi bilo pošteno, da sprejmemo vse te amandmaje samo za eno kraj, čeprav smo zdaj že tekom razprave ugotovili, da tudi vsi ti amandmaji za vse te projekte, ki so napisani v gradivu, da so nekateri tako ali tako že v proračunu. Ministrstvo povedalo. Boste pa vi drugače povedali, če jaz povem, kaj je bilo v razpravi povedano. In če smo že pri terenu, govoriti, da drugi poslanci, pa poslanci drugih poslanskih skupin ne hodimo na teren, se mi pa zdi ponižujoče.
Strinjam se s tem, kar je kolegica Godec povedala, da so v vzhodni Sloveniji in zame se vzhodna Slovenija, zato da se povem v eter, začne od Trojan naprej. Mogoče ima kdo kakšno drugo definicijo, ampak to zame to pomeni. In res je, da je tam infrastruktura cestna, predvsem, da je slabša kot v zahodni Sloveniji, se strinjam. Ampak se mi zdi, da pa razlika se pa skozi leta vendarle izboljšuje. Mogoče me boste demantirali, ampak zdi, tako se mi zdi, potem, ko jaz kar veliko hodam na teren. In res bi prosil, da se pač poslanke in poslanci nehamo omalovaževati delo drugih poslancev, ki hodijo na teren. Vsi hodimo na teren in volivke in volivci bodo povedali, da smo dovolj hodili na teren čez 3 leta in pol približno. Toliko glede tega. Za konec še mogoče en bolj splošnejši del razprave in to je investicije na splošno. Ne? Zdaj, vemo poslanke in poslanci, da se je v tem proračunu, glede na prejšnje proračune, za ogromen povečal, so se povečala sredstva za investicije. Ne? In mislim, da na 2,4, če se jaz prav spomnim, pa smo mi malo znižali zdaj. Ampak dajmo dve stvari pri investicijah. Če bi mi cel proračun namenili za investicije, ne bi mogel biti zaradi absorpcijskih sposobnosti našega gospodarstva, gradbenega sektorja, vsega ostalega, ne bi mogel vsega enostavno počrpati. Obstaja zgornja meja investicij v vso infrastrukturo te države, ki lahko obstaja. In mislim, da delujemo že nekje tam, kajti če pogledamo podatke našega gradbeniškega sektorja, vidimo, da delajo na konju. Da delajo zelo na koncu njihovih kapacitet. Torej, absorpcijska sposobnost slovenskega gospodarstva je omejena in tega se moramo zavedati. Se pa strinjam, da država posluje na najvišji možni meri, do katere lahko investira v kakršnokoli infrastrukturo, ker niso samo cestne investicije, čeprav danes o njih govorimo največ. In druga stvar pri investicijah, kot je omenil že minister, ne, tako kot vsako podjetje, država ali pa kakršnokoli organizacija, ni vsaka investicija učinkovita investicija. Ne. Tako da glede tega spodbujam to in se strinjam s tem, kar je na odboru za finance v soboto minister povedal, da moramo priti do nekega koncepta, kjer v tej državi tudi merimo učinkovitost investicij. Mislim, da se tukaj strinjamo. Upam, da se strinjamo. To bo to, kar se moje razprave tiče. Najlepša hvala. Hvala lepa.